Ponovno lepo pozdravljeni, učitelji in vsi ostali, ki me spremljate, ki so vam morda moji nasveti in triki v pomoč. Danes pa vam bom pripravila oziroma sem vam pripravila en takšen kratek vodič za izdelavo miselnih vzorcev oziroma programa, ki nam lahko izdela miselni vzorec. V našem brskalniku si poiščemo oziroma vpišemo XMind Download in na to kliknemo na tole stran xmind.net. Tukaj zgoraj imamo mi tri možnosti. Mi bomo izbrali tole možnost programa XMind 8. XMind 2020 je sicer bolj dovršen program, vendar ima določene omejitve, če ga ne zakupimo oziroma ne plačamo licence. XMind 8 je prav tako super za delo. Imamo prav tako neke omejitve, vendar nam ne predstavlja težav, recimo, kadar želimo miselni vzorec, ki smo ga naredili, prenesti na računalnik. V bistvu gre to brez težav. V tem XMind 2020 pa se nam na PDF dokumentu pojavi vodni žig. Zato izberemo tega XMind 8 in ga prenesemo na računalnik. Samo sledite navodilom. In ko bo program nameščen, ga lahko odpremo. Tukaj kliknemo na nov prazen miselni vzorec in odprla se nam bo centralna vsebina oziroma pripravljeno že imamo, kamor vpišemo naslov tega našega dela oziroma miselnega vzorca. Za dvojnim klikom smo že pripravljeni za pisanje. Ta naslov lahko jaz malenkost skrčim, to pa tako, da se postavim, dvakrat kliknem in v bistvu krčim z tole, s tem zelenim trakcem. Sedaj miselnemu vzorcu moramo seveda dodati tudi določene podvsebine, to pa naredim tako, da kliknem na naslov, namreč iz naslova ven vlečemo te podvsebine. In izberem tukaj zgoraj tole ikonico in na to izberemo podvsebina. Spet se postavim na naslov in izberem podvsebina. V bistvu lahko teh podvsebin naklikamo, kolikor pač želimo. Sedaj miselni vzorec oziroma tale program nam kar avtomatsko razporeja te elemente okrog naslova. Določenim elementom oziroma tem podvsebinam lahko oziroma glavnim vsebinam lahko dodamo še druge podvsebine. Spet se postavimo na tisti element, kateremu želimo dodati podvsebino in spet kliknemo podvsebina. Sedaj mi bomo to poimenovali, pa bomo rekli, en del bodo didaktične igre, didaktični pripomočki. V bistvu pišem samo to, kar ponujam na svoji spletni strani. Pisave, fonti in tako naprej. Torej, prej smo si že pripravili drugo podvsebino k didaktičnim igram, pa spet dvojni klik in zapišemo besedilo. Pa imamo muhe, spet želim dodati neko podvsebino. Par, namreč na moji spletni strani, kreativno in pozitivno v razredu, so sedaj zaenkrat naložene tri igre. In tako naprej, lahko enako storim z ostalimi vsebinami. Potem lahko recimo tej vsebini dodam oblaček. In kaj zapišem, narišem. Sedaj miselni vzorec lahko spreminjamo do določene mere, seveda tudi oblikovno. Vedeti moramo, da imamo tole starejšo verzijo, free verzijo. In smo sicer v določenih elementih omejeni.
Sedaj tukaj na desni strani imamo nekaj ikonic. Prva ikonica je v bistvu nekako pisni povzetek našega miselnega vzorca. Če kliknemo na tole drugo ikono za oblikovanje, lahko oblikujemo miselni vzorec. Sicer spreminjamo barve, obliko, pisavo in tako naprej. Spreminjam lahko barvo ozadja. Če pa kliknem na določen element, pa lahko spreminjam tudi obliko, barvo, pisavo tistega elementa. Potem lahko v bistvu spreminjam tudi strukturo našega miselnega vzorca. Vzamemo tistega, ki je za neko našo snov najbolj primeren, recimo. In tako naprej. Spreminjam lahko, kot sem rekla, pisavo. Sedaj morda slaba stran tega je, da nimamo predogledov, zato si nekako zapomnimo tisto pisavo, ki nam je ljuba. Pisavo lahko večam, naredim jo krepko ali ne krepko, ležeče. Spreminjam lahko barvo pisave. Jo pomikam na sredino, v levo ali v desno. Potem spremenim lahko tudi recimo obliko tega našega pravokotnika. Ali izberem elipso, karkoli. Potem polnilo, barvo črte, debelino črte in tako naprej. Enako lahko seveda storim tudi s temi podvsebinami, ki jih imam okrog glavnega dela. Kot smo rekli, recimo skrčimo lahko besedilo tako, da se pomikamo s tem zelenim trakcem. Spremenim lahko tudi obliko teh črt, ki gredo iz glavnega dela. Postavim se na glavni del, tako, ja, in spremenim črte. Spremenim lahko tudi barvo črte in debeline. Tukaj tretja ikonica je v bistvu namenjena, da vstavimo slike. Ampak ker mi nimamo tega pro verzije oziroma zakupljene licence, smo v bistvu tukaj omejeni. Lahko pa določenim delom dodajam markerje, to so pa takšne majhne ikonice, da malo recimo popestrijo, vizualno popestrijo naš miselni vzorec. Tale marker se nam avtomatsko pojavi tam, kamor v bistvu mi kliknemo in se nam pojavi kar na začetek našega besedila. Tukaj so še sicer teme, vendar mi smo svojo že izbrali. Pisne opombe, zapiski, komentarji in tako naprej. V bistvu je to naš nekako ta del za oblikovanje je nekako najbolj uporabljen del pri tem programu. Sedaj, kako jaz ta miselni vzorec hranim, tako da ga lahko sprintam in dam učencem za delo. Da si ga prepišejo ali ga celo projiciram na belo tablo. Če kliknem tukaj na tole ikono disketo, se v bistvu shrani XMind dokument. Kot recimo Word, kadar ga shranimo, tako da ga lahko naslednjič odpremo in ponovno urejamo. Recimo, da sem pa jaz sedaj zaključila z delom, ga pa želim izvoziti, datoteka, izvozi in izberem možnost slike. Če bi želela shraniti oziroma prenesti kot PDF dokument, me v bistvu opozori, da nimam zakupljene licence, da jo naj kupim
in v bistvu se mi potem te možnosti odprejo. Mi tega ne potrebujemo, zato ga bomo shranili kar kot sliko. Naprej. Pobrskamo, kamor ga pač želimo shraniti. Tukaj lahko izberemo tudi format, seveda, za izvoz slike. In na to finish. Imamo uspešno izvožen dokument, pa ga poglejmo. Tako. Sedaj ga lahko kar recimo sprintam. In je zadeva zelo preprosta in v bistvu nam res prihrani kar nekaj dela in časa. Upam, da vam je bilo kaj v pomoč, da boste uporabili pri svojem delu. Želim vam uspešno delo še naprej.